Lepo zdrav, moje ime je Sebastian in tukaj za mano vidite plesalce mladinskega gledališča kulturnega društva Pekre. Učili smo se plesati, bili so fantastični, imeli smo samo tri skupne treninge, ostalo so pa fant in punca doma naredili sami in zvladili sami. Zelo z njimi res užitek delati in upam, da se bo to tudi videlo na odru. Pripravljeni so, zelo dobro plešajo, zelo dobro znajo tudi igrati, tako da se želim sam, da so bili na svetu vidim ne samo na vajah, ampak tudi na resnični predstavi in na odru.